Spoštovani, 780 milijonov za orožje, to mi deli. Je pa res, da ono, veliki denari, velike odločitve, evo, sam za avion pa dva helikopterja bomo dali 50 milijonov, to rabimo za prevoz specialcev. Pol še ben, servis, garaža, 50 milijonov, skupi 100 milijonov. Ne vem, a nič se ne, če jih pošljamo z Ryanairom. Itak pa, če že mora biti avijacija, ne vem, zakaj moramo od tujcev kupovati. A ne mi tamo ajdoščini unga pipi strela, človek dela najboljše ultralahke avione na svetu. Pa dajmo njemu cash, pa ne naredi vsakmu specialcu po enega. In pokaj šli Slovenci v akcijo, bo tako kar reče Belko. Minister Tonin pravda je ta investicija nujna, ker kle gre za varnost naših vojakov. In to se strinjamo, varnost je pomembna. Je pa res, da te moji kolegi, ki so v vojski, pravijo, ok, 100 milijonov dajmo za orožje. Uno ostalo pa pustimo tako za kilometrino, za malco, za dnevnice, za božičnico, za regres, za dnevnice. Kar ni lepše varnosti, kot če ti na koncu leta ostane ene 15-20 jurjev plus. Pa saj niti ne rabimo kaj veliko kupovati. V redu, naše orožje je zastarelo, ampak to je lahko naša prednost, ker to je zdaj itak popularno, ta vintage. Veš, uno, raztrgani škorni, strgane uniforme, tanki iz druge svetovne. Jaz bih sam malo preštrihu pa dal alu feltne gor. Ka mi bi lahko bili ta prva hipster armada na svetu, veš, uno. In to bi bilo ful bolj varno za naše vojake. Ka bi prišli tja v Afganistan, noben ne bi hotel streljati na njih, vsi bi hotel sam selfije delati, veš. Ali pa da bi bil tako multipraktik vojska, veš, tako, kaj daš 1 milijon, pa ti 2 milijona prišpara, taka gorenska varianta. Evo rečemo te oklepniki, zakaj jih moramo uvažati? Zakaj ne bi naredili nekaj, kar sami znamo? Evo rečemo v Novom mestu, a delamo kliote, delamo, pa dajmo narediti enega oklepanga, stari. Itak ima vse, kar imajo veliki. Če pa slučajno kaj placa manjka, pa mu pa v zadi zahaklamo eno oklepno prikolce od Adrije. A not pa ful hudo ozvočenje, to skrivno orožje, veš, in ko sovražnik napade, ti jim sam nažgeš Damjana Murka. Mene sam strah, da te epidemije na to hitar konc. In bomo imeli vojsko še 10-15 let v karanteni in zakaj smo polo klepnike kupovali, da gnijo tam v garaži, ali kaj? Mislim, zdaj bojo vojne itak sam še prek Zooma pa prek Call of Duty. Mislim, a ne bi že zdaj ural specialce za borbo na netu, se pravi, ne oklepnike pa puške, monitore, gamerske stole, slušalke. A ja, halo? A ja, minister, čao. E, daj mi povej, kaj je s tem Mađarom klela na desnik, ta? Ma, ja vem, da je zaveznik, sam malo je čudan, vrš čas mi neke objemčke pa poljubčke pošilja. Kaj tebe na žur povabo? Okej, ajde. Uglavnom, dajmo dobro pazati kaj bomo kupali, kje dogaja, preverju Admir Pričko.